Drage dame, spoštovani gospodje, prav lep dober večer na že zdaj pa lahko rečemo tradicionalnem kreativnem podjetniškem večeru. Sploh ne štejemo več, koliko jih je bilo in vedno smo gostili same legende in tudi tokrat dve čudoviti dami, obe v črnem z belimi urami, brez da bi se zmenile. pa blondinke. Torej, lep dober večer, moje ime je Tomaš in bom moderator tega večera. Mogoče za uvod, preden se posvetimo našim čudovitim gostjam, samo kratko, kratek, kako bi rekel, opis tega dogodka, da boste sploh vedeli, kam ste prišli. Ste na kreativnem podjetniškem večeru, potekajo enkrat na mesec v tej sezoni, enkrat na dva meseca potekajo tele v stari godbi. Namen teh večerov je, da med se v Tržič pripeljamo kakšne ljudi, kaj zanimivega v življenju počnejo, da jih vprašamo, na kakšen način to počnejo, mogoče še kakšne nasvete od njih pridobimo. Skratka, da nekako, bom rekel, se navdahnemo in dobimo idejo, da se marsikaj v tej naši ljubi Sloveniji tudi da narediti, čeprav včasih, ko človek gleda odmeve, se mu zdi, da se nič ne da, ampak se da. In tudi danes bomo zagotovo to pokazali. Je pa res tudi to, da ti podjetniški, so podjetniški večeri in imamo vedno malo, bom rekel, poslovno obarvane teme. In danes se bomo z našimi gostjami pogovarjali predvsem, kaj lahko iz športa prenesemo v posel, ker namreč ne dvomim, da obe gosti že dobro poznate, ker sta obe znani, slavni Slovenki in veliko se mediji piše v njih in mi za njih navijamo, ker Slovenci pa navijati pa res znamo, tu se pa v športu se pa zmeri najde. Kot da tudi danes ne dvomim, da bo tudi tukaj super vzdušje. Mogoče še samo za konec tega uvoda, tele večere prepira finančno občina Tržič in vsaka zvala občini, operativno pa jih vodi Ljudska univerza Tržič, v načelu sprav in ta ekipa, ki je čudovita, ko vsak večer pripravi fantastično, načelo pa je Metka Knitic za tel in mogoče še na plavs za začetek za... Pa se malo zahvalimo tudi za to, kar imate na mizah, ne, to je vse iz tega. Tako da, ja, preden se čist posvetim našim gostjam, lejte, spet uvajamo ročni Twitter, to je ena zadevica, veste, to je tako Twitter, ampak v analogni obliki, to pomeni, da nekje sredi pogovora bom jaz med vas dal take dva lista, kamer boste lahko zapisali vprašanja za naši dve gosti. Ker namreč smo nekako videli, da ljudje lažje zapišejo, no lažje, bom rekel, z manj strahu zapišejo kakšno vprašanje, kot pa ga postavijo. Tako da jaz bom seveda potem na konc dal priložnost, da bo tudi publika kaj vprašala, če boste želeli, lahko pa boste vprašanja tudi napisali tle. Zdaj, najbolj važno je, da tale list pol ne obtiči na kakšni mizi, ne. Seveda, vaša naloga je, ko bomo dali liste v obtok, da nekako krožijo med vami udeleženci, ne, in tist, ki ima kaj za napisati, kakšno vprašanje ga napiše, potem pa da ta list naprej, oziroma če nima vprašanja, samo poda naprej in to pol ne tile listje malo krožijo, potem pa bojo prišli nazaj do mene in bom jaz potem poskušal taka najbolj zanimiva vprašanja prebrati in tudi tista, ki jih bom znal prebrati, zato že zdaj velja opozorilo, ne, probite čitljivo pa tako, ne, ker včasih se pol ne znajdemo ven iz kakšnih pisav. Tako da, ampak to bo šlo na sredini, ker zdaj moramo najprej malo debato razviti, ne, da bo potem kakšno vprašanje zrastlo, pa zagotovo na koncu tudi sledi debat. Tako da ja, najprej en lep dober večer, dragi gosti. Že zdaj na začetku velika in lepa zahvala, da ste si vzeli čas, prepričan sem, da zelo naporni urniki, da imate za sabo zelo naporne urnike in da ste si vzeli čas prišli v Tržič tle med nas, podeliti kakšen nasvet, mogoče kakšno inspiracijo, tako da hvala lepa, da sta naši gosti. Današnja tema bo, kako lahko iz športa kaj prenesemo v posel in kljub temu, da udeleženci verjamem poznajo obe, se spodobi na začetku vse malo predstavim. Ne? Z nami je Jolanda Batagel, en kup rekordov, fantastičnih uspehov v atletiki, mogoče smo jo pa kljub vsemu najbolj spoznali po svetovnem rekordu v teku na 800 metrov, kjer je nabrisala sploh Avstrijce gor, ko so že spon slavili, pa je pol se jim vse narobe postavili, kaj je naša Joli zmagala.
In to je nekako, takrat smo najbolj, spoznali. In v tistem letu sem si tle zapisal, da je še evropska prvakinja postala na prostem. In to se je vse dogajalo leta 2002 in sicer svetovni rekord je padel 3. marca, to pomeni, da je zdaj tih 15 let, ne, bilo pred kratkim, ne, tako da se ne vem, ko se to reče, vse najboljše ali tako, ne, mislim se. Zdaj se vidi, koliko sem stara. Ne, si nisem mislil tako. Skratka, čestitka še enkrat in ta rekord če kar drži, 1,55-82, potem ste bili trikrat proglašeni za športnico leta, skratka, cela Slovenija je bila navdušena. Zdaj pa imate atletsko šolo, to sem uspel izvedeti, ukvarjate se s prodajo športne opreme, že prej ste mi malo vedeli, da še kaj in o tem bo tudi tekla danes debata, tako da jaz se veselim. Zdaj naša druga gostja pa je Andreja Sterle Podobnik, zmagala na ekstremnem ultramaratonskem teku okrog najvišje gore na svetu, Mount Everest. V ženski kategoriji je zmagala, drugač bila skupno kot druga, sam da pa malo dobimo občutka, kaj je sploh počela. V 6 dneh je pretekla 160 km in premagala 29.000 višinskih metrov in to v času 30:53. Kot že rečeno, prva ženska prišla v cilj, skozi ves tist mraz, vročino, pot, bolečine, kar ta prva je bila. To moramo še povedati, ne? Edina je bila na štartu, ki se ne ukvarja profesionalno športom, ne? Ona je šla tja, ker si je to zaželela za rojstni dan in tam so bili sami neki maharji, ki trenirajo kar naprej in nazaj in, in ona pa kar zmaga. Ne? Neverjetno. Tako da ja, veste, niste samo v črno oblečeni z belimi urami, blondni, ful lušnji, ampak ful uspešni, ustrajni in, in ne predata se z lepa. No, zdaj, da gremo malo k vprašanjem oziroma, tako da bom nekako začel, ker smo mi ta večer pripravljali, smo rekli, lej, šport je dost podoben poslu, ne? V smislu, ful je enega granja, vsak dan praktično možeš delati za nekaj, kar je lahko vizija parih let, ne? In potem večkrat si prije do tega, ki se rečeš, aj meni tega treba, ne? In potem si jih ponovati podjetniki tudi na koncu rečemo, daj, sam jutr še, in potem ta jutr potem traja. Verjetno je v športu kaj podobnega, ne? In me zanima to zdaj vajen pogled malo, no? Jaz sem iz tega izhajal, ne? Da je šport in posel v bistvu je neka podobna filozofija. Ne? Kratka, vsak dan enega drila za to, da pa se mogoče v prihodnosti kaj izgodi. Ne? In me malo zanima vanj komentar, če to drži. Ja, seveda drži, ne? Da sta šport pa posel povezana. Tukaj je predvsem neka disciplina, ne? Tako ko v športu, ne vem, vse, da ostaneš, da greš na trening, da ješ, da počivaš, tako je tudi pri poslu isto, da ostaneš, da narediš iste stvari, ko jih imaš čez dan, ko jih moraš narediti. In da, odvisno, kjerem poslu delaš, ne? Da ali moraš dobiti stranke, ali moraš dobiti nek produkt, ki ga boš prodal naprej. Tako da tukaj je definitivno povezan in strajnost je predvsem to pa potrpežljivost, ne? Ker danes se ne zgodi nič jutri, ne? In je treba vse počasi delati in če imaš nek cilj, vedno prideš do tja, ne? Če pa še do tega nisi prišel, potem še ta zgodba sicer ni končana in seveda povezano je oboje, ne? Tako da meni ni nikoli bilo problem potem iz športa v posel iti, no. Ja. Ta pot je pol... Povezana, ja, definitivno, povezana. Zato ker moraš imeti disciplino in strajnost, ne, obupati ne smeš, ne. Tudi, če se ti kaj polomi in ne gre, moraš ostati in iti naprej, ne, in delati. V poslu je pa enako, ne? Sej ne gre vsak dan vse tako. Tudi recimo, ne vem, delaš, moj prijatelj dela kot odvetnik, najverjetneje mu ne gre vsak dan, da gre na sodišče in dobi, ne? Ali pa zmaga, ali pa začuti, da bo tisto najboljše, ampak ustraja, dela naprej in, in upa, da naslednjič bo boljš. Ne? Ja, jaz sem tudi mnenja, da tako šport kot podjetništvo, to je nek način življenja. To ni nekaj, ki si rečeš, zdaj pa grem jaz v službo, tako greš tipično v službo in si tam od do. Podjetništvo je stil življenja, to je, tako kot pravijo, 24-urni delovnik, ampak veš zakaj, imaš svoj cilj,
tako kot v športu, si zadaš nek cilj in veš, da boš dosegel kljub razno raznim oviram na poti, ki te čakajo. In to je isto, ne? Isto ne bo pri športu ali pa tukaj. Ne? Tudi jaz na poti, recimo na tekmi, sem imela ogromno ovir, ogromno nekih stvari, ki zdaj pogledam nazaj, ki si razmišljam, kako sem jih premagala, ampak jih kar premagaš. In isto v poslu, ko sem jaz začenjala posel, so mi vsi rekli, v cerknici ni možno, da, ne vem, jaz se ukvarjam z wellnessom, savne, kozmetika, so mi že takrat napovedali neko črno, črn scenarij, da to ni možno, neki razviti z tega. Ampak jaz sem imela svoj cilj, jaz sem šla usmerjena, da to tako mora biti, da tukaj bojo zaposleni, to bo pač stvar rasla in tako kot v športu, no. Moraš imeti en svoj cilj, eno svojo pot in poslušati sebe, no. Moraš si zaupati, predvsem to, no, da si moraš zaupati, pa početi stvari, ki jih rad počneš, a ne. Tudi pri poslu, težko je uspeti v nečem, v kar ne verjameš. Vsako stvar moraš verjeti vase in v poslu, ki ga počneš. No. To se mi zdi najbolj pomembno. Imate mogoče kakšen nasvet tist dan, ko pride, ko si rečeš, vam je tega treba? Imate kak ritual? Ali kaj, kako se pol človek, ne vem, kar rajš vse pustiš, pa greš, ne vem, tam nekam v naravo, ali kako se pol to, ko greš vse narobe, kaj pol? Ali greš v gostilno, kam ja, gre, kam se gre? Jaz to kombiniram s športom, a ne? Aha. Če mi ne gre v športu, pol fajn delam, če mi v poslu ne gre, pol fajn športam, se pravi, malo se prepleta in en klin se s klinom zbija, ne? Tako da jaz imam pač šport za hobi in s tam si veliko stvari rešim, no, tudi se mi zdi tudi največ idej dobim pri športu, ne vem, kadar tečem sploh kakšne dolge trase. Veliko stvari se mi porodi, no, takrat in to je, no, kjer se jaz res tisto sprostim. To je, če hočemo ideje dobiti na dolge trase, ko pre vas pomeni, da je dolga trasa, to je vredno. To je relativen pojem. Te dolžine so relativen pojem, ne, Jolanda bi že povedala, ne, recimo, ne vem, jaz grem 75, 100 km, 160, ne, za vas pa že, ne vem, 20, je verjetno že dolga proga. Ja, to, no, je to je relativen pojem. Jolanda, imate še vi kakšen nasvet, kaj napiti takrat, ko prije črn dan? Ja, jaz zdaj, če recimo takrat, ko sem bila v profesionalnem športu, ki je bilo karkoli narobe, ne vem, ko sem mogla urediti neke druge zadeve, ko niso bile povezane s športom, mi je bilo najlažje, če sem šla teč, ne? In takrat, ko sem utekla, mi je bila ta zadeva zelo rešljiva, ne? In tako je tudi zdaj, ne? V poslu, ne? Zdaj mi ni potrebno teč vsak dan, ampak ko pride pa kaka stvar, ki jo moram urediti pri poslu in ki mi ne gre tist dan, grem pa v šport. In potem v bistvu je vse rešljivo, no? Tako da svoje otroke tudi tisti, ki trenirajo pri nas, tudi jih učim tako, da so zadeve rešljive, če se ukvarja športom. Ni pomembno, da tečeš, lahko igraš košarko, nogomet, karkoli, je zadeva potem bolj rešljiva in na koncu se sigurno ne reši. No. Predvsem stres tist, ko ga imaš, no, ki veš, da moraš nekaj urediti in če greš v šport, je definitivno rešljivo potem boljše. Zdaj v poslu vsaj investitorji, unik imajo denar, pa kje vlagajo, pravijo, da vedno vlagajo v tri stvari, v ekipo in v ekipo, torej v poslu ekipa zagotovo ful pomembna, ampak verjamem, da je popolnoma čist isto v športu. Tudi v individualnih športih sem prepričan, da je en kup ljudi odzad, ki v bistvu za tega športnika skrbi. Pa me malo zanima vajne izkušnje, kako v bistvu, kako si pridobiti dobro ekipo, pa kako te odnose nekako negovati. Ker se mi zdi, da je podobno kot v podjetju. Ne? Ful je intenzivno, naporno je, stresno je in če imate mogoče tle kakšen nasvet, kako si pridobiti pravo ekipo, pa kako v bistvu potem zdržati, da se potem ne skregaš po dveh mesecih. Ja, to je zdaj v atletki je glih tako, ne, da ne moš primerjati recimo, recimo smučanje ali pa karkoli, ko si res 3-4 mesece dejansko skupaj, ko potuješ. Ne. Tukaj si samo povezan s trenerjem, ne, ker si vsak dan s trenerjem, tako da nek odnos s trenerjem, ne, lahko jaz povem. Ne. Zdaj, druge stvari, da bi mi hodili, ne vem, po 3-4 mesece skupaj na priprave in da bi imeli
da bi se tako družili, tega v atletiki ni. Ne. Tako da s trenerjem je tist, ne, da veš, da je trener tist, ko ti bo pripravil dobre treninge in da mu zaupaš, da s temi treningi, da boš dosegel rezultate, ki si, si jih pač v bistvu ti zadal in on. Ne. Tako da to je sigurno pomembno, da imaš dobro ekipo. Ne. Tako da tukaj je samo en, ne. Zdaj, če pa gledamo posel, odvisno, mi delamo z otroci atletske šole po šolah na stadionu, imamo tudi trenerje in imamo zelo dobre trenerje, večinoma so vsi bivši atleti, ki so bili v atletiki, tako da nikoli ne vzamemo nekih ljudi, ki se niso ukvarjali s športom, potem raj sami delamo, ne, zaradi tega, ker to delamo z otroci, povezano s starši in mora biti strokoven kader, da karkoli pride, da ni narobe, no, tako da definitivno, da dobra ekipa je to ključ. Ampak vedno lahko pride pa tudi vmes kak feler, ko ni, ne vem, v redu, pa sej se zamenja, to je vse posod, ampak danes je predvsem, da imaš dobro ekipo, ampak včasih se zgodi, da tudi pride do kaj, da je kaj narobe. Ampak tako je. Ja, ekipa je pomembna. Sicer jaz, ker sem športnica, mi je to hobi, je moja ekipa, moja družina. In če ti družina ne stoji ob strani, predvsem v kakšnem takem projektu, ki sem ga jaz imela lani, nemogoče, da uspeš v takem projektu. In isto za podjetje, če nimaš ti neke ekipe dobre, zaposlenih, ki ti sledijo, no, ki ti zaupajo in ti zaupaš njim, tudi podjetje, no, težko, da gre v pravo smer in da raste in da je uspešno, ampak je veliko na pogovorih. Ne? Pogovor se mi zdi ta ključna stvar, da vsak nekaj prispeva k podjetju in se mi zdi, da je večja pripadnost, no, tudi podjetju zaradi tega. Ja, pripadnost zagotovo. Pogovor ste izpostavili. Zdaj, ful mi bo všeč rekel, moja ekipa je moja družina. Kako je to zgleda pri vas? Spravo, vi ste se prijavili eno leto prej, potem pa zelo intenzivno jo trenirali. Kako da si malo lažje predstavljamo? Kako je izgledal vaš dan tisto leto? Ja, jaz sem začela trenirati, se pravi, novembra 2015, ko sem se prijavila na ta trening. In sem res trenirala intenzivno, vsak dan 3-4 ure, 5, kakšnih neobičajnih urah, se pravi, zgodaj zjutraj, pozno zvečer, ker le je družina, je podjetje, je služba, otroke voziti na kroške, na razno razne dejavnosti. Dobra organizacija, res dobra organizacija, pa podpora, že psihična podpora. Ne? To je veliko vredno, da te nekdo stoji ob strani psihično in ti reče, tudi meni se velikrat ni dal, ker ura bila dve po noči, ki je zvonila ura, pa joj, ne, ostati moram iti, mojstrovno se pelati, pa na Triglav od gor pa dol, ampak res sem bila usmerjena, vedela sem, imela sem neko strahno spoštovanje v to, kaj me čaka in sem vedela, da če enostavno ne bom šla, ne bo, sej, ni bil moj cilj zmagati, ampak tudi nisem vedela, kaj me čaka, ne. Se pravi, iz nekega tudi strahu spoštovanja in usmerjenosti v ta cilj sem pač stala tudi ob dveh, pa sem šla, tudi če se mi ni dali. Ob dveh pa v mojstveno pa na Triglav. Ja, nekaj se je treba pripeljati do tja. mogoče bi še kakšno besedo rekli o konkurenciji in sicer to vprašanje mi je prišlo v na misel, ko sem bral članke o vaju obeh in takrat, ko sem bral v Jolandiji, je pač tam novinar ful dobro napisal, ko bila je gospa Graf, mislim, da je bila vaša tekmica, ne? In itak cela Avstrija je bila prepričana, da to bo, ne, tam je bilo že vse pripravljeno, politiki so prišli gledati, kdo jih bo medaljo, da vse je bilo in potem ste v bistvu zmagali vi, ne, in potem je bilo to, ne, ko pa zdaj. In pri vas sem pa podobno bral, ne, je pa bila tudi favoritka iz Velike Britanije, yeah. In da je bilo že jasno, ona bo zmagala in pa zmagate vi. In zdaj me malo zanima ta konkurenca, kako vi gledate na konkurenco, ker Jolanda je v enem intervjuju rekla, da je uno, vi ste se poznali, trenirali ste skupaj, pa tam jo gledaš, pa surla, pa joj, pa ne. Zdaj, pri vas verjetno podobno, njena ekipa je bila razočarana tam, ker so bili prepričani, da bo zmagala, ne, in potem kar na koncu nečešnje na mi na tortici.
Kako vi dojemate konkurenco v smislu, a se da tudi le kakšne povezave iskati, konkurenca v poslu, konkurenca v športu, v smislu, tako iz vajnih besed sem začutil neko sočutje, ne? Ko malo, ono, ne? Ni čisto vse, ono, ne, ne bom ga čisto zapil noter. Ne? Zdaj, v poslu se mi pa zdi, da je velikrat tako, ne? Da bi se kar vrat bi si zabil, ali ne. Ne, jaz nobene konkurence ne vidim kot konkurence, ker vsak je edinstven, tudi človek kot človek je edinstven in mislim, da vsak tudi stvari dela edinstveno. Se pravi, vsem tako ne bomo nikoli všeč, nikakor ne. Tudi naš posel vsem nikoli ne bo všeč in če delaš dobro, mislim, da neka klienti so, vedno kupci so, za vsakogar. Tako da jaz konkurence ne gledam kot neko slabo stvar, ampak dobro, ker se moraš truditi za uspeh, truditi za rast, v športu pa splohno, ker jaz nisem tako kot Jolanda, ne, v profesionalno temu, nisem nikoli pač tekla tudi za denar, za kakorkoli. Tudi tukaj jaz nisem je videla kot neko konkurenco. Sicer mogoče tisti tretji, četrti dan že, a ne, se je pojavila ta borbenost tudi za ta rezultat, ampak nisem bila nekaj obremenjena, no. Tako da nimam jaz kaj preveč tega v sebi, no, da bi pa mogla zdaj jaz tekmovati z nekom, da bom boljša, no. Tega pa mogoče jaz nimam toliko v sebi. No ja, jaz pa imam, ja. Ne. Pri meni pa je bilo, mislim, tako, gledam, da konkurenca je zelo dobro, da je, ne, ker pač želiš premagati jih, ne. In tudi dosežite dober rezultat in jaz mislim, da v poslu je isto, ne, se lahko sodeluješ s konkurenco v razne stvari, ne vem, si pač neke posle predaješ ali pa karkoli se dogovarjaš za posel, ne, da ti tudi lahko konkurenca pomaga, kdaj do kakega posla prideti, seveda, to pač mora tudi oseba biti zrela dosti, ne, ker eni si zelo lahko tudi nagajajo in karkoli, ne. V športu osebno pri meni je bila recimo, da sem res trenirala, sva skupine tisto leto in ona je res želela oteči svetovni rekord in mene preprečevala, da bom jaz njen zajček in tako. Jaz sem bila res dobesedno njen zajec na tej tekmi. Imela je možnost dvakrat, v bistvu že je šla enkrat naprej, pa se je ustavila, pa potem dejansko zadnjih 100 metrov me je prehitela. In 100 metrov je še kar veliko do cilja, ne, tako da je bilo pač tiste 300-tinke potem boljši rezultat, v bistvu prednost, da sem jaz premagala. Je pa bilo razvaljivo cel teden na Dunaju, ker so nekako vsi novinarji avstrijski pritiskali zelo na mene in klicali v sobo in mi nagajali, kako bo ona to me premagala in tako je bil pritisk zelo velik, no, in v to samo tekmo so bila ne samo, da je bila jeza, so bila čustva, vse je bilo povezano v ta tek in na koncu sem bila zelo nasramna zjutraj za neka trenerjo, ne, da če me bo pač želela premagati, bo mogla pač res dobesedno dati jajce v ne. In, ja, ker je bilo res veliko pritiskano in jaz sem pač šla to v ta tek čisto neobremenjeno, ker sem vedela, da medaljo lahko imam, ne. Ostalo pa potem se je samo tako odbilo, kakor se je. Tako da konkurenca je definitivno dobra tudi zaradi tega, ker lahko boljš delamo, ne. Če en SP dela, ne vem, neko stvar, ki dela konkurenti, lahko ti tudi potem še boljš delaš. Pa zraven sodeluješ, ne. Ne. Atletskih šol je veliko, ne, vse posod, tudi na samem stadionu, kladivarjo je, ne vem, 12 trenerjev, 15, ne vem. In mi vsi lepo delamo, lepo skupine. In recimo, meni pride otrok, ki bi rad palco skakal, ne. Jaz se žal palco ne treniram, ne. In jaz sem taka, da ga dam naprej tismo, ko trenira palco, ne. In obratno, recimo, eden men, ko srednje proge ali pa kaj tako. Tako da, to je potrebno, no. Zdaj, mogoče bi, glede na to, da ste obe športnici, znani Slovenki, bi mogoče še kakšno rekli na temo športnega marketinga, ki je v bistvu en del posla lahko, oziroma no, en del marketinga podjetij se lahko poveže na športnike in me malo vajne izkušnje zanimajo, oziroma vajno mnenje o tem, kako Slovenci to obvladamo,
glede na v primerjavo, da ste obe na nekem mednarodnem nivoju aktivni, ima tu v Slovenciji štekamo, športni marketing ga znamo dobro izkoristiti, znamo dobro izkoristiti v športnike, ali je tle še, ali je tle še kaj rezerv? Jaz mislim, da je še kar rezerve, dost ne. Saj, pri nas v atletki, če bi zdaj vprašala, ne vem, če vidijo recimo kako reklamo ali pa karkoli za povezano z atletsko zvezo ali pa atletiko, razen da smo imeli dober mesec nazaj, še ne mesec, evropsko prvenstvo na, v Beogradu, ne. Tisti teden se je res vse dogajalo povezano z atletko, tudi v medijskem prostoru, ampak drugače zelo malo zasledimo, ne, naše atlete v nekem podjetju, da je povezano, da se reklamira ali pa karkoli, tako da tukaj imamo mi veliko luknjo na saj, iz naše strani, iz atletike, no. Tako da predvsem zdaj delamo na tem, ne, imamo novega predsednika tudi in delamo na tem, da se naši najboljši atleti pojavljajo na Vaše izkušnje takrat, ko ste bili v špici, tako je potem rekordu in tako, je bilo tako, ko ste si predstavljali, je bila pozornost, ali so sam novinari pisali, ali je se dali tudi kaj unovčiti, to vaše ime, se vam zdi, da so podjetja odigrala? Ja, so, sem, ja, seveda, takrat so telefoni zvonili in vse. Jaz mislim, da nikoli nisem imela problema s tem medijskem, da sem bila preveč, da sem včasih tudi prosila novinarje, da naj nehajo. Tudi sedaj, ne, zdaj, ko imam neko drugo življenje, zelo tako se nerada pojavljam in telefoni še vedno zvonijo, me vabijo na različne dogodke, ampak se zelo malkrat odeležim, no, tako da dan sem tle. Hvala lepa. No. Jaz vidim pa problem tukaj v tam marketingu za šport, da res podjetja so zainteresirana zate šele takrat, ko res dosežeš že nek uspeh. Ampak športnik za uspeh rabi sredstva že prej. A ne? Velik je siguran dobrih športnikov, potencialnih prvakov, ampak enostavno tudi zaradi finančnih sredstev težko trenirajo. To so, je povezano z visokimi stroški, vsekakor vsak šport, vsak trening, to so oprema, enostavno ni posluha, mogoče v tem času, ampak tako, kot je rekla Jolanda, siguran je športnik najboljši promotor države. Tudi jaz, ko sem bila tlele v Nepalu, Italijani, sosedje, so me vprašali, jaz, kje pa si ti? Pa sem rekla, iz Slovenije, kje pa je to? Italijan, sosedna država. Mislim, katastrofalno, a ne? In sigurno, na koncu so vsi vedeli, kje je Slovenija. Vsaj nekaj, ne? Vsaj tistih 60 ljudi zdaj ve, kje je Slovenija. Ne, ampak sigurno, to je pomembna stvar, a ne? To je ena taka stvar pozitivna in, ne vem, tudi podjetje, no, bi, tudi država, no, tudi na državni ravni bi se lahko dal kaj več na to. Na atletiko sploh, recimo, tako, kot smo prej govorili v našem kraju, enostavno je stadion zarastel, je zarastla trava, ni sredstvo za to, zdaj, kdo je kriv za to vprašanje, ne? Ampak premalo se vlaga, no, sploh v atletiko, mogoče kakšne druge športe, mogoče bi mogli malo več stopiti skupaj, no, in atletska zveza in šole in država in ministerstva in da bi se te stvari malce šle v, na kakšno višjo raven. Zdaj, vi ste trenutno v špici, ne, tako mediji pišejo vas in vse, ne, bi rekel tako, ne, ste pod žarometi. Tudi prej sem
nisem omenil, ne, Slovenka leta ste postali, ne, še predsednik je bil očaran nad vami, ne, in zdaj me to malo zanima, sem bolj pričakoval, zdaj bo tle prišla pa bo imela logotip od NLB, pa, pa kapo od Gorenja, me, to me malo zanima zdaj, kaj, ste kaj lahko unovčili, ste kaj unovčili ta svoj podvig? Ene par ponudb sem dobila, ampak jaz se zelo ne rada vežem na nobeno stvar, ker to prinese določene obveznosti in ne vem, jaz sem najraž sama svoj šef in nisem nikoli rada vezana na nekoga. No. Tudi to je moj hobi, imam, no, ASICS recimo je ta za športno opremo, sicer sem podpisala, no, z njimi, ne par določenih, ampak nočem, no, prevzeti nekih zelo velikih obveznosti. Jo, zdaj mi nekaj, nekaj sem pametnega lahko daži, pa mi je upad. da ne gremo naprej, ker namreč, ok, zdaj, očitno se ne bom spomnil. Ja, se bo prišlo. Ne, bo prišlo, samo ja. Pa ne bo več tema športni marketing, ne? A ja. Ja, ampak dobro. Ok, kaj gremo naprej? Rad bi se z vama še malo pogovoril o tem, kako ve biti ta neko sodobno poslovno okolje, oziroma tile večeri naši so tudi k temu malo nagnjeni, da vedno udeležencem poskušamo kakšno idejo dati, kaj je zdaj in, kaj je trend, če se splača lotiti. In pa to vedno seveda tudi naše goste vprašamo in tudi jaz vaju vprašam. Zdaj, Jolanda, vi imate te atletske šole, imate, ukvarjate se z prodajo športnih rekvizitov, še kaj, no pa zanima me, sprav, malo če opišete, s čim se poslovno ukvarjate, in pa če veste, kak nasvet nam dati, kaj po vaše je zdaj dobro, česa se je dobro lotiti. Ja, najprej, da povem, kaj delam. Ne. V bistvu delamo atletske šole na Štajerskem, to se pravi v Celju in na Primorskem v Novi Gorici. Imamo približno 140 otrok. Potem imamo tudi vadbo za odrasle. Eni tekmujejo, eni samo rekreativno trenirajo. Prodajamo športno opremo Brooks, sem slišala, da imaš ASICS, ne? Konkurenca mora sodelovati, ja, si prej rekla. Tako ne morem komentirati, ASICS, ker nisem tekla. Brooks so running copati, to so samo za tek in seveda Joma je pa športna oprema, ki je pač povezana z vsemi športi, ne? Vključno z atletiko. In zdaj že dve leti ima Atletska zveza tudi uradno opremo Joma. Potem pa še pomagam različnim mladim športnikom preko ene agencije v Španiji, to so mladi rokometaši ali pa malo starejši nogometaši, da se pač najdejo različni klubi, tako da tudi to počnem. In seveda zdaj na zadnjih 3-4 mesece pomagam tudi Atletski zvezi z raznimi, kar se tiče sponzorskimi, ne vem, firmami, ne, da bi prišle zraven v Atletsko zvezo, se dogovarjamo, ampak to je vse spet traja in moraš biti potrpežljiv, ker noben ti danes ne da kar 5-10 tisoč evrov, ne, da bi se vključil v sodelovanje z Atletsko zvezo, ne. Zdaj, kar bi pa, ne vem, kdo rad začel delati, pa jaz pravim tako, ne, če te res nekaj veseli in da si zadovoljen s tem, da bi to rad počel, ne, moraš si pač upati, ne, in pa narediti to, ne. Jaz vem, da danes v Sloveniji odpreti SP ni problem, ne, problem je samo pol ga plačevati, ne. Ja, so stroški pač veliki in je pa to, ne, če človek nekje nezadovoljen, da ima še neko drugo stvar, ki je lahko prinese nek denar, zakaj ne, ne, pač najprej probaš neko popodanski SP, ne, ki je pač manjši strošek in začneš delati tist, kar te veseli in prodajaš, potem pa počasi razvijaš in vidiš, ne, kam te pot pelje. Zdaj mogoče kakšne panoge? Tako, recimo vzgoja, športna vzgoja, otrok. Zdaj, če tle v Tržiču nimate še atletske šole, potem je to bi predvsem lahko to, ne, ali pa rekreacija je zelo in, ne. Pri nam je, to me zanima, kaj ja, je in, kaj je aste? Tek je zelo, rekreativni tek, se veste, maraton Ljubljana ima 25 tisoč jih prijavljenih vsako leto.
tako da ljudje tečejo sami, gor, dol, levo, desno, ne, sploh včasih ne vejo zakaj, ampak zaradi tega, da uživajo, ampak če želijo pa nek rezultat narediti, ampak nek izboljšati, pol maraton, 10 kilometrov, karkoli se prijavljajo, potem pa morajo pod nekim vodstvom delati in to recimo je taka stvar, ne. Ne? To vodena recimo stvar, da dosežeš rezultat, ne, ker ti, če tečeš 10 kilometrov, samo tečeš počasen tek, se je rezultat ne bo izboljšal, ne. Moraš vključiti še druge stvari zraven, ki so stadion, šprinterce, ne vem, razne krajše distance, več ponovitev, take stvari, ne, ki pač mora trener vedeti, ne. Odvisno, kaj pač posameznik želi. Tako da rekreacija je zelo inno, to je definitivno. Se vam zdi, da če dalje več ljudi, se pravi, da potrebe na trgu rastejo, ja. Se če dalje več ljudi giba ali manj? Zdaj, ne, doktori več, pravijo, da smo zelo, kar bolani skus. Ali, ja, to, mislim, bolani smo zaradi tega, ker imamo take vremenske spremembe, a ne? Minus 10 pa je kar 20 stopin, ampak mislim, da je treba za kreacijo, ja, čim več teči, ukvarjati se športom, no. Ampak tek je ful in pr nam, no, zdaj, res. Zelo velikih teče. Jaz živimo v Celju in imamo, ne vem, Špica ob Savini, ne, zelo pot je od Celja do Žalca lahko pretečeš, ne, tam je vsakodnevno zelo veliko ljudi, ko jih teče, no, tako da, ja, tek. Še vas nas malo zanima, malo ste že povedali, savne, wellness, še malo me zanima, kva počnete, pa seveda, kva, ne, a je tudi lepota, ja, poslovni potencial. Ja, zagotovo. Se mi zdi, da zadnje čase veliko več ljudi razmišljajo o tem, da to njihovo počutje, ta njihovo zadovoljstvo vpliva na vse sfere njihovega življenja, tudi na poslovno, na službo. Če si ti zadovoljen sam s sabo, si zagotovo uspešen tudi na vseh ostalih nivojih. Tako da se mi zdi, da veliko več kot včasih vlagajo ljudje v svoje zdravje, v svoje počutje, tudi v izgled, žal tudi izgled je važen, vsekakor. Tako da mislim, da tole, no, ta wellness, dobro počutje, rekreacija, vadbe, vsekakor vadbe so zdaj sigurni in to je ena zato, taka. Zato, vi ponujete vse to, kar se ja, zanoštevate? Ja, ja. In se mi zdi, da raste tudi, ja, te skupinske vadbe, funkcionalni trening, to je zdaj in, ne, funkcionalni trening, treningi z lastno težo. Se mi zdi, da, no, da tudi ne glede na starost, ne sem mladina, se mi zdi, da še najmanj, ne, ampak ta res najbolj storilnostna skupina ljudi, da res veliko več razmišlja o svojem zdravju in počutju, kot so razmišljali recimo moji starši, ne. Takrat so čist drugačen način življenja. A zdaj pa zagotovo, no, tako da po moje tudi tlele v Tržiču je še kakšen potencial. Čeprav je rekel gospod, ko smo se pogovarjali, da imate kar veliko tega tukaj. Tako da to je eno, siguren potencial. Ok. Zdaj, mlajša publika ponovadi vedno pol gledajo, kako bi kaj z internetom. A ve vidite, kako povezavo interneta in športa? Zadnji smo imeli gospoda Batagelja, ki je direktor Postojnske jame, ne? In potem si mislil, da to pa res ne more, mislim, jamo, halo, kako se pa tu z internetom povezal, ne? Pa on prav, da sam še ta zadeva vrtice v svet. A ve vidite tudi, kakšno idejo interneta? Pa se so te spletne aplikacije, ki nadzirajo vsak tvoj korak, vsako tvoje gibanje, vsak grižljaj, ki ga zaužiješ, to je zdaj fuli, ne? To, da imaš pameten telefon in ti beleži vse, kar počneš, vse, kar si naredil, vse, kar si pojedil, vse, kar si porabil. Tele spletne aplikacije, recimo, to je siguran, tudi ki beleži, ne, kilometre. Se mi zdi, da tudi tlele je veliko potencijala. Bi še nekaj dodali? Ja, ne, se strinjam isto, ja. Ne, sam še vse en. Ja, v bistvu si lahko tudi treniraš, ne si naštimaš tam, ja, program, pa gledaš, pa boš delal vse tako, ko ti bo on kazal, ne. To je fajn, ne, če jaz razvijem, pa ga prodam, ne. Ne, pa ga drugi delajo, ampak še vse jaz rajš prodam vse osebno, da pridem jaz na trening, pa jaz izvajam trening in v bistvu vsi skupaj to počnemo, no. Se mi zdi, da je to predvsem, kar manjka nam, ne. Danes greš na kavo, pa ima vsak svoj telefon, ne, in ne spregovoriš skoraj nič, ne.
V bistvu danes ne rabiš nobenega na kavi, sam s svojim telefonom prideš. Zdaj sem jaz prišel do ene ideje. Kaj pa, če imaš pol VR, pa imaš čelado gor, pa v bistvu ti telovadiš, ampak telovadiš z vsemi v nekem virtualnem prostoru, ne? Pa se vsem družiš. Seguran, to znam. To je zdaj, evo, funkcionalna vadba v virtual reality okolju, ne? O, 2050. A bomo kar pol nabiljeno firmo? 2050. Ok, na tem mestu bi mogoče se obrnil k naši publiki, pa bi vas povabil, če imate že kaj za vprašati. Ja, to nisem zdaj še dal, ker to imam zdaj na men. Zdaj imam še par vprašanj, pa sem rekel, zdaj bom malo krok zaokrožil, ampak če bi kdo želel kar v živo kaj vprašati, preden napiše. Se lahko v živo. Ja, sej, zato zdaj sem dal to priložnost, da lahko v živo, če bi kdo kaj vprašal. Aha, sprašuje, če kakšne posebne aplikacije tudi ve uporabljate? Jaz za trening ne. Ne, jaz telefon nisem jih tak pristačna. Ne uporabljam Facebook, za trženje, za... Uporabno, ampak za trening ne, no. Grem raje v naravo. Toliko nekih izkušenj imam, no, da si tudi sama naredim trening, tako da nas glede tega ne uporabljam. Še kakšno vprašanje? Aha, še gospa. Bom prišel z mikrofonom do vas, veste, kaj snemamo. Potem pa gledalci, ki nas prek interneta gledajo, pol ne slišijo, kaj vprašate, zato moramo s mikrofonom. Naslednji cilj. Za obe je vprašanje ali za... za Andrejo? Ja, naslednji cilj? Ja, kakšen ekstremen. Ja, eden je sicer padel v vodo, ker mi žreb ni bil naklonjen, 300 km letošnji, tako da verjetno pride naslednje leto v poštev. Imam še enega na rezervi, 500 km na Norveškem, upam, da nekaj tak ekstremi me, ampak tako, ko sem prej govorila, eno leto bi rada malo premora naredila, da družina pozabne, koliko veliko je treba trenirati za tole. Vsekakor, kakšen tak še, me vleče v take ekstremne vode, taka so mal drugačna, mal posebna. Še kakšno vprašanje se je porodilo? Ne? Ker vsi mal dvar gledajo. Ja. Da, upam, da boste napisali, upam, da boste še kakšno vprašanje napisali. Mi pa gremo naprej in sem hotel vaju še malo vprašati okrog, se ne vem, zdaj sem tako napisal, si tle, mentaliteta slovenskega okolja v oklepaju poslovnega. V smislu vprašanje gre pa bolj v to smer, da nekako skoraj že v učbenikih piše, da Slovenci takoj, kak kdo malo pomoli glavo gor, takoj bam, bam, ne. In zdaj me zanimajo vaše izkušnje, vajne izkušnje, ali to drži. Mislim, nikak ne povežem, da hodimo vsi v planico mahati in takrat smo res nacija totalna, ampak po drugi strani pa ljudi pol na križ prebijamo, ko malo skočijo iz povprečja. Pa me malo zanimajo vaše izkušnje iz tega, no, kako Slovenci toleriramo vrhunske uspehe in neke posebnosti. Ja, jaz mislim, da vsi navijamo, ne, za športnike. Zdaj, ker jaz pač nisem več športnica, ja mislim, aktivna, ne. Navijamo vsi za vrhunske naše športnike. Res je, da če se karkoli zgodi, ne vem, jaz sem spremljala zadnjo tekmo od Tine Mazene, ki so bili potem različni komentarji in ne vem, karkoli je že bilo, ampak se mi zdi, da ona je dosegla take rezultate, ne, da bi bilo lahko vse zadeva stekla brez vseh teh komentarjev, ampak vedno se najdejo ljudje, ki pač najverjetneje doma nimajo glih vse poštiman in potem se pač zbruhnejo ven na raznih forumih in napišejo take stvari, ne. Tudi, ne vem, recimo sem spremljala letos Prevca, ne, ki mu pač ni tako šlo, ampak morate vedeti, da on je bil najboljši športnik Slovenije, najboljši športnik v svetovnem pokalu v skokih. Imel je ne vem koliko intervjujev, tudi takrat, ko je on zaključil sezono, ni dejansko šel na dopust in pri njemu se je vse dogajalo in
Definitivno potem si ne moreš niti trenirati tako, ko si recimo treniral takrat, ko še nisi bil tako prepoznavn, ko nisi dosegel takih rezultatov, ko so te pač postili primeru. Ne? In tudi to ni bilo dobro, ne, da so bili različni komentarji. Tako da, ne vem, veseli smo, da so dobri rezultati zraven, pa so tudi potem pridejo taki posamezniki, ko so pač zadovoljni, lej, se ti ni ratel, ne, si spado, ne. Ampak se pa veselimo, no, tako da je več tistih, ko so zadovoljni in veseli, no, tako. Ja, tudi vaše izkušnje tako kažejo? Ja. Recimo vas ja. So tako nekako, ne, vse, v zvezde, ja, pa pol... Pa sem bila na tleh, pa sem bila že čist spodi, pod zemljo, pa sem spet prilezla ven, jaz pravim tako, ne, da sem šport imam zelo rada, atletko imam zelo rada, tako da to delo, ki ga jaz zdaj delam, pa tudi, ki sem ga želela delati po končani karieri, noben mi ne more vzeti, ne, in to bom tudi počela celo življenje, da bom se ukvarjala z otroci, v bistvu jih dajala v šport, da je to dobro, da so v športu za vse področja, za naprej, karkoli bojo pač počeli. Tako da, ja, lej, moraš biti pač zelo močen, no, mislim, ne vem, moraš biti močno osebe, no, jaz imeli, sem. Ste imeli mogoče ta občutek, da v bistvu vsi sam čak, svi Slovenci sam čakajo, daj ti spodrsne, da pojdeš? Ja, ja, tudi novinari, vsi so ja. Mi to osebno tudi rekli, ne, kad ti pa ne bo šlo, te bomo pa raztrgali. Vse to je, tako je, ne, pri nas, vsi, mislim, najverjetneje ni samo pri nas, ne, pri nas je edin problem to, ker je 2 milijona ljudi in te poznajo, da vse posod, ne, kamarkoli prideš, vsako vas vejo, ne. Zdaj, če si ti v Nemčiji, ko 80 milijonov ljudi, ti si v Minhno, pa greš v Berlin, te ne bojo glih tako vsi poznali, ne, in je tudi to malo, ne, povezano, da smo mehni, ampak smo pa zelo dobri, ne, premagamo vse največje nacije. Vaše izkušnje? Zdaj ste, vi ste se zdaj dvigli in čutite kaj prepiha gor na vrh? Ja, tako, ko je Jolanda rekla pred mano, večina so pozitivni, spodbujajo, se veselijo, ampak je pa določen odstotek ljudi, ki išče pač iglo vseeno, malenkosti, neke stvari, ki pa niso čist tako, kar je ne mogli biti, pač so negativni, več ali manj so anonimni. Kot sem hodila vprašati, a ste kdaj brali te forume? Ne, nikoli. So večinoma drugi, pa so kaj povedali. Drugače pa ne, ker mene sem, to, ker, ker ne vem, to negativne res, stvari in mene zanima. Ja, ker jaz nisem bila toliko tam, nikoli nisem bila nekaj znana in to. In recimo prvi, vse več ali manj so bili dobri odzivi, pohvale, vse, ampak so se pojavili tudi negativni. Jaz sem bila najprej kar malo šokirana, ne? To, mislim, ne moreš verjeti, s kakšnimi stvarmi se ljudje ukvarjajo, ne? Kakšno, mislim, da imajo energijo, sploh take negativne stvari, ne? Tudi pa ne bo za njo ali pa za kogarkoli naše dobre športnike, ne? Ne, velja samo prvo mesto, ne? Drugo mesto je že poraz, ne? Ali pa, ne vem, ogromno uspehov, en neuspeh je že konca, ne? Mogoče ta, ampak to jaz mislim, da je neka majhna odstotek ljudi, no, ko tako razmišlja, moramo ga namariti. Ja, upam, da majhna odstotek. Jolanda je rekla, da oni, ki pišejo bedarije po internetu, da imajo doma slabo pošlihtan, ne? Ja, sve imajo, po sam, številu, jih je mala, ne? Upam, mislim, po številu komentarjev se mi zdi, da teh ful, ampak včasih se mi pa zdi, da imajo 1000 profilov in se pa sami sabo prepirajo. Ne, problem je, jaz mislim, da je problem v nas, ne, ker recimo lahko dobimo 1000 pohval, pa eno kritiko, ja. Pa nas bo veliko bolj prizadela, kot kar tistih 1000 pohval v dobrem smislu. No. Ampak tudi to po moje človek zanemari, no. Z leti, s časoma, ne vem s čima. Ne. Tako kot v poslu, ne. Tudi v poslu, je isto. Vse ti vaš čas meče polena pod noge, lahko narediš 100 stvari, super enkratno, eno narobe, sam tisto se bojo spomnili, ne. Ampak, nač, greš naprej svojo pot in vztrajaš in... Tudi vi, tudi v poslu čutite kaka polena. Ja, vsekaj.
enako. Ja. To, mislim, da se vsi soočamo s tem, pa ne bo to v službi ali poslu ali v športu, v šoli, na ulici. Mislim, da vsi, ki so nezadovoljni sami sabo, iščejo neke negativne stvari v drugih in sem to je njihov problem, ne naš. Se vam zdi, da je tu slovenska folklora ali je to kar? Ne, ne, ne. To ni splošna. Ne tako. Slovenci smo fejst ljudje. Slovenci smo fejst ljudje. Samo vprašam. Ja, ne, Slovenci smo fejst ljudje. Par jih je, ne? Par pač nezadovoljnih ljudi, ki morajo obstajati, ki jim je to hobi, da se pač hranijo se z temi stvarmi in Bog jim poželi. In se bolje bilo vprašanje, se vam zdi, da je tu bolj da smo Slovenci bolj k temu nagnjeni, ali so to vsi narodi? To je povsod. Povsod. Pa to je povsod. Angleži so še najhujši. Ja, Angleži so, pa res. Sploh si ne morete predstavljati, kako je recimo meni Angležinja, ki je bila moja tekmica tlele na tekmi, ona je prišla meni direkt, pa je rekla, pa kaj pa v bistvu ti misliš, da si, a ne? Vsi sploh ne vem, s kje si, a ne? Ne moreš ti zmagati, a ne? Pa to bom je s tebe premagala. Mislim, v redu, jaz sem rekla, tudi v redu, a ne? Ampak, pa jaz to ne bi rekla, ne vem, nobenmu, a ne? Tudi, če bi šlo mi za življenje in smrt, a ne? No, ja, to. Ampak, ja, to je pa res en, to sem pa spoznala, no, da Angleži pa so tok, imajo tako visoko samozavest, da res tok verjamejo vas, da so res neki več. Celo tuk več, da so zdaj kar šli iz Evropske unije v Čirne. Evo, ja, samozavestni. Zmorejo brez Evrope. Ja, lejte, Angleži so šli ven in zdaj, kako bo Evropska unija izgledala, brez njih bomo videli. Mene pa zanima, da zaključimo to strogo poslovno temo z enim pogledom v prihodnost. In sicer mene zanima, kako povajno bo izgledala Slovenija, recimo, leta, kaj rečemo, 2030. Mogoče tudi v poslovnem smislu ali pa tako, nasplošno, kakšna se vam zdi prihodnost? Športnega vidika ali poslovnega? Poslovni? Ja, vsekakor tehnologijo je treba obvladati, računalnike, tehnologijo, hočemo ali nočemo. Sej šport bo, stav bo, gibanje, ampak enostavno svet se je odprl. Moramo biti vsak trenutek no, pripravljeni, da pridejo od kjerkoli ljudje, tehnike, tehnologije in stalno učenje, no, stalno učenje, spremljanje stvari, kaj se dogaja po svetu. Znanje nam je na dosegu roke bolj kot kadarkoli prej. Prej smo šli v knjižnico, pa iskali knjige, pa brskali. Zdaj odpreš internet, imaš znanja na pretek. Ne bojo jeziki, vsa znanja, več ali manj, brezplačno. Tako da jaz mislim resno, da to čim več učenja, da čim več pridobiš enega znanja in res ta tehnologija, mislim, da kar gre hiter naprej, hiter ta razvoj, verjetno gre v to smer. Zdaj roboti pa je že ustanavljajo svoj sindikat, ne? Pa je resno, no? Ma ste vi mogoče kakšno idejo, kako bomo se, kva bomo naredili v prihodnosti, da ne bojo roboti na mesto nas delali, kva bo, hvala? Ali ne bo robotov? Leta 2040? Ja, za neke določene stvari bojo, ne? Ampak mislim, za vse ne, no. Mogoče, kako bo zgledala pa Slovenija leta 2030? Kaj drugačka je zdaj leta 2017? Tudi robote treba upravljati, ne? Ja. Tudi roboti se ne upravljajo sami, ne? Tako da jaz mislim, ta človeška roka bo potrebna, kjerkoli, a ne? Jaz mislim, da bo dobro. Mislim, jaz ne razmišljam, da bi bilo slabo, čeprav se vete kako, ne? Vsak misli, da stvari bojo samo slabše, ampak jaz gledam, da bo dobro, ne? In da leta 2030, ko bojo moje punčke že kar dosti stare, tudi že imele svojo službo, pa karkoli, da bojo ostale v Sloveniji in delale doma, da ne bojo neke strokovnjakine na nekem področju in bojo mogli iskati službo v tujini, tako da verjamem, da bojo ostale doma in da bomo mi imeli tudi, ne vem, vsak državljan nek prihodek, tako da, ko ga imajo recimo v Dohi ali pa
v Dubaju. Vi vidite malo tam, tako univerzalni temeljni dohodek, kot eno izmed opcij, da ne bo kar vse se grunče. Zato, ker imamo dosti stvari, Slovenija je mehna in zakaj ne bi bili kot, ne vem, ena Švica ali pa karkoli, ker imamo zelo veliko strokovnjakov doma in zdaj zaenkrat večinoma grejo vsi v tujino in delajo tam, ampak jaz upam, da se bomo pač naslednji obdržali in da bomo tukaj razvijali vse naprej. Jaz mislim, da to, ja. To veliko bolj bi mogli ceniti svojo deželo in te stvari, ki so nam dane, ker dano nam je res vse lepše kot v Švici, ampak premalo cenimo to, kar imamo, ker vsi mislimo, da kaj pa je nekje drugje, a ne? Kaj pa imajo nekje drugje boljše. Boljše, kar imamo, tukaj nikjer nimajo. Tukaj imamo vse najboljše, samo ne znamo skoristiti, oziroma mogoče vsak bi mogel malce bolj sa svojo glavo razmišljati, res si zastaviti en cilj in izkoristiti tisto, kar ima pred svojim pragom. Zdaj obe ste omenili svojo družino že večkrat in zdaj za konec bi se pa malo dotaknil še v bistvu tega, bom rekel, če malo ocenimo neko pozicijo žensko v poslovnem svetu in kako v bistvu, kako imate ve občutek, vajno mnenje o tem, so ženske enakopravno aha, imamo že, napisa. Ok, bomo kak malo debato zaključili, ker tle bomo še veliko vprašanj za odgovor. Malo me zanima, no, tako da, če malo pokomentirate, kako se vam zdi, da ženske v poslovnem svetu so enako zastopane, mogoče ve na lastni koži, čutite, da je to še vseeno moški svet, če malo pokomentirate, čisto iz vaše lastne izkušnje. Ja, za določene stvari sigurno ne, je bolj, že si moški, ne. Za ene pa, ja ne vem, kaj s tem, jaz ne vem, zdaj, ko so bile ameriške volitve, ne, so vsi pričakovali, da bo predsednica države pač ženska, ne, in ni ratelj, ne, ampak tako da, kar se gledam politično, ne, tako, tukaj, ne, da tukaj recimo imajo še vedno moški nekak bolj prednost, ne vem, tudi ne verjamem, da bi kdaj v Sloveniji, saj zdaj v bližnji prihodnosti, da bi imeli predsednico države, ne. Drugi pa, ne vem, recimo v nekem drugem poslu, ne vem, ko je recimo ženska bolj, je pa si definitivno, da je ženska, ne, tako da. Ste vi kdaj na svoji koži čutili, da, ne vem, da niste mogli posla sklent, ker je bila neka, ne vem, nek predsodek? Ja, siguren, ne vem, zdaj v teh atletskih šolah ne, ker čisto vsem, kdo je tam ali ravnatelj ali ravnateljica, ko se ti dogovarjaš, ampak kakšne druge stvari, recimo tule, ko so športniki, ko so rokometaši, pa nogometaši, ne, mislim, tukaj je pa bolj, da je sklene dokončni posel moški, ne, ne vem. Drugače šlo, tako da, ja, na tak način. A se vam ti to narobe? Vas to moti? Ja, definitivno včasih te moti, ne, če te gleda kot nek spolni objekt, ne, neko tako stvar, to, ne, pol rajš ne greš ti, niti rečeš, ne, tega ne bom počela, ne, mislim, se dogovarjala, ker vem, da bo posel sklenjen prej, če gre moški, ne. No, lahko bi bil žensko še prej, ne, samo pač v drugi smeri. Smo že malo zašli. Vaš komentar? Ženska, moški, mogoče ženske še zmeri imamo neko to prvenstveno vlogo, družina, otroci. In v poslovnem svetu je tako zdaj, da moraš biti zelo fleksibilen, veliko od doma potuješ, odsotnost. Mogoče ta problem imamo ženske, no, da ta, ne vem, nekako zavestno, da moraš biti prisoten doma, ker drugače nisi pač neka dobra mati. Mogoče to še zmeraj je v nas ženskah, drugače jaz ne vidim nekega problema. Sicer guverner banke tudi ni bila še nikoli ženska, ampak ne znamo, da je v redu z denarjem.
Ja se vam zdi? Se zapravimo. Moja žena zna zelo dobro. No. Ja, tako da mislim, da so posod uspešne, kamorkoli. Ženske smo posod uspešni, kamor nas dajo. A vas je, podobno vprašanje, vas je kdaj prav zmotil, ali bi rekel, ste čutil, da samo zato, ker ste ženska, niste kam mogli, ali ne? Prej, da sem. A, prej je bilo obratno? Ja, okay. Prej sem imela prej. Okay. Zdaj pa še moje zadnje vprašanje, potem pa bomo se posvetili še vprašanjem publike. O intuiciji bi se z vama malo pogovoril. To mi je pa v bistvu dala iskrica, ki je v enem intervjuju z Jolando bilo napisano, da je ona zjutraj pred tem, ko je osvojila svetovni rekord, na zajtrku rekla svojemu trenerju, ej, danes bo zihar padel svetovni rekord. Jaz to čutim, zdaj je samo vprašanje, ali bom jaz, ali bo kdo. In mene zdaj malo zanima ta, ko se mi tako pravijo, no, da ženskama ste tu kar dobro razvit, ne, ta šesti čut. Me zanima malo tukaj, a to drži, kaj uporabljate, to tudi v poslu, ali ste bolj tako vedno vse to analize sem in tja, ali je bolj, ali bom rekel, upoštevate? Ja, jaz mislim, da je tako, ne, ko recimo dan zjutraj sem glih razmišljala, da smo se dogovorila z eno, ko mi bo pripeljal nove firkne in gume, ne, in sem rekla, se je tako pozabil, niti se ne bo spolno, evo, telefon je zvonil, njegova številka, ne. Tako da doskrat, ko recimo pomislim na kakega prijatelja ali pa ko ga nisem videla že dolg časa, se potem pojavi dejansko, ne, tako da je, ne, na tem, da nekaj pomisliš in... Tudi kaj v poslu to? V poslu, ja, ne vem, jaz vedno tako si rečem, da gostinskih lokalov in lastnikov in tako. In glih, en mesec nazaj sem spoznala prijatelja, ki je tudi začel z atletsko zvezo delati in uvaža en rum, ne. In sem tudi že dva ruma prodala dvema lokaloma, tako da tudi to mi je šlo. Ja, ženska intuicija. Ja. Ne, to je, ne vem, verjetno, če toliko stvari razmišljaš in če razmišljaš v njih, se zgodijo. To verjetno so tudi moški. Moški bi mogli malo več razmišljati. Ampak če razmišljaš, pa v intuicijo ubiješ, ne? Ne, ker razmišljaš v pravo smer. Ja. Okej. Ja, dajmo se malo še lotiti vprašanj, ki jih je vestno zastavila publika. Tle je en smejko narisan. Kako številčna je njuna družina, jih malo zanima. Tukaj v družini zdaj razlagamo, pa ne vejo, zdaj je kupil, ja. Pa si je sploh prehiš. Imate 10 otrok ali enega? Jaz imam dva, sin je 20 let in hčerka 12. Ok. Sem pa dvojčice, 3 leta so stare. 3 leta? Ja. Dvojčice. Ok. Prav, tu smo zdaj prvo vprašanje odgovorili, drugo vprašanje. Z Andrejo, kako ste v cerkvici začeli fitness? Tako v cerkvici kot v Tržiču vrečno povprečni ljudje v wellnessu ne vidimo priložnosti, še ne, pa spet ne smejko, vam pa je uspelo. Zdaj, malo ste že tu umenili, tako sem se rekel, nimam fitnessa, imam skupinske vase, pa savne, pa kozmetiko. Fitness pa tudi načrtujemo. Jaz mislim, da vsak kraj, no, Tržič pa sploh ima 15 tisoč ljudi, a ne? Čisto dost velik. A nimate fitnessa? Imate, nimate? Pa ne laufa? Joj, nimate savne, bom jaz odprla poslovno enoto. Evo, priložnost. Ja, ne, jaz mislim, da je čisto... Sam pri fitnessu je pa res stvar, da mora imeti noter strokovnjake. Ker s fitnessom pa res lahko naredi veliko škode človeku, če ne dela stvari pravilno in če ima noter neke dobre strokovnjake in da naredijo neke plane, stvar mora peljati, no. Tako da, če nimate fitnessa, ga kar odprite. Bomo prišli na promocijo delati. Evo, mi dva sva zabava promocijo vam delati. Evo, gost je na otvoritvi, vsi novinari bojo pretrveli, to bo otvoritev, kot je še... Ja,
Ja, no. Ja. Kako izgledajo športne obveznosti do sponzorjev? Koliko časa, kako vas raztrgajo? Raztrgajo? Ne. Ja, skratka, ja. Tako, verjetno nekoga zanima, kar mogoče bi se poslužil tega, da bi se kakega športnika tudi nekako ne, se dogovoril z njim okrog tega, pa verjetno, spravo to, neki logotipi verjetno povsod, ne. Ja, pač da ga promoviraš. Vsak, ki nekaj vloži vate, zahteva oziroma pričakuje od tebe, da boš to tudi pokazal ljudem, da te sponzorira, da ti je nekaj dal, pač nosiš logotipe, objaviš na spletni strani, na Facebooku, kamorkoli greš, pač objaviš. To je pač nek način trženja, ki ga imajo ti sponzori, ker njim je tudi cilja, ne, da se stvari prodajajo, da vidijo, se pravi, vi vidite, da jaz nosim Asics in Brooks in pa tudi vi želite nositi Asics in Brooks. Ja. No, ker namreč naslednje vprašanje je bilo, kakšna je moč blagovnih znakov v vrhunskem športu. Verjetno ravno na to vižo. Ljudje bi seveda radi biti tako kot sta be in potem je prva stvar, krenečki pameti pade na pamet, ne, bom isto upremo upravil, ne, a gre potem? Ja, recimo, če imamo, ne vem, evropsko prvenstvo v košarki ali pa, ne vem, nogomet, če se uvrstijo naši, ne vem, na evropsko ali pa svetovno, potem seveda te njihovi sponzori naredijo določene majice v neki podobi, ki jo pač te športniki nosijo tam in potem seveda to pokupijo, s tem se tudi proda število teh stvari in potem na teh prireditvah to uporabljajo, ne. Zdaj, kar se pa tiče mene osebno, ne, ko smo imeli te sponzore, kar sem hotela povedati, je pa tudi vezano vse od rezultatov, ne vem, od tega tudi recimo sponzor gledal, koliko recimo Nike, ne, koliko ljudi živi v Sloveniji, koliko dejansko copat lahko prodajo, ne, in seveda pogodbe, ki so z nami ali pa pogodba, ki je z enim Američano, je recimo velika sprememba, mislim, velika razlika, ne, tako da je tudi to, ne, da smo pač 2 milijona ljudi in potem je tudi to povezano, ne, da se potem vse zniža, ne. Ja. Sem tudi mogoče, sem dobila vprašanje tudi po telefonu, ko smo se pogovarjali, ba imate neko tekačico, ki gre v Spartatlon teče, ne? Vsak, ki si želi mogoče nekih sponzorskih sredstev, sam sponzor, težko, da bo prišel do človeka in bo rekel, jaz bi tebe sponzoriral, sploh, če nima nekih rezultatov, oziroma, da ni vidna v medijih, kakorkoli. Ampak, jaz po zmeri svetujem, ni problem, napiše neko pismo, opis, reference, koliko je sposobna, oziroma kam gre, na kakšen način bi spromovirala tega sponzorja, ne? In zagotovo marsikateri podjetnik bi sponzoriral marsikoga, če bi dobil prošnjo, in da tudi ta, ki naj bi ga sponzoriral, pač pove svoje mnenje, na kakšen način bo pa on to nosil to njegovo podjetje oziroma ta njegov logotip z napis tja, kamor gre. Ne. Vsak, pač tukaj je neko razmerje med enim in med drugima. Ne. Daj, dam, pač vsak mora nekaj dati. Ne. Še dve vprašanje za Andrejo. No, v bistvu več jih je. Ali tak ekstremni uspeh, ali je za tak potrebni, ekstremni uspeh potrebno posebno pozornost posvetiti prehrani? Prehrana, jaz sem že tako, pač ne vem, brez glutena, brez laktoze, ker sem intolerantna, ampak ob taki ogromni količini treninga narabiš veliko paziti, koliko poješ, a ne. Poješ toliko, da imaš energijo za toliko treninga in da se pač dobro regeneriraš, da dobro funkcioniraš, predvsem je to pomembna kvaliteta, no, bolj kot kvantiteta, pa tudi vsak posameznik zase, za svoje telo mora vedeti, kaj in koliko rabi za tisto, kar počne. Okay.
kako izgledajo vaši običajni treningi, kolikokrat na teden, koliko kilometrov? Lani ali letos? Letos malo treniram, ker moram samo okoli hoditi, okrog medijev. Lani sem pa res trenirala recimo po vsak dan, ne vem, se pravi 160 km kolesa cestnega, pa tekel hrib, se pravi 30 km, pa 15 po ravnem, vse kar nabrali teh kilometrov. No. Tako da več ali manj časovno, no. Bolj sem gledala na čas kot na kilometre, na obseg treninga. No. Letos pa bo treba vse k Evropi vzeti. Zdaj pa za konec v bistvu vprašanje, vidim, da tle ljudi kar zanima, kako usklajevati družino, posel, šport, pa mogoče, če obe date mogoče kakšen konkreten nasvet, v bistvu, če imate kakšen nasvet o tem, kako v bistvu doma pošli, tako vem, kako naučiti se sati in da vsi malo pomagajo in tako, vem, povejte. Pa mogoče še čisto, če vam kaj na pamet pade kakšen nasvet, mogoče tako, ko bi se zdaj spravil v šport, mogoče v poslu, ne, da ima kakšno idejo, pa ne ve, če bi, pa če ga na kakšen način spodbudite, ali pa če bi začel se s kakim ekstremnim nekaj prišel po profesionalno šport, če mogoče zaključimo z enim takim motivacijskim. Ja, vsekako res pravim, da nobena stvar ni nemogoča. A ne? Res vse se da, samo če ima človek voljo in nek cilj, in zaupati vase, pa ne obupati ob prvem padcu, ne? Ker padec, se pobereš, greš naprej, spet, pač tako kot v življenju, ne? So hribi, doline, koliko v življenju, palci, sponi, tudi, ko priješ na vrh Mont Everesta, više gore ni, se pravi, se moraš spustiti dol, ne? Tako tudi v življenju je isto, ne? Priješ do enega, si zadaš en cilj in ga dosežeš, mogoče najprej enega manjšega, ki veš, da ga boš dosegel, da dobiš neko spodbudo za naprej in pač greš korak za korakom, ampak resno, da si zastaviš nek cilj, mislim, da nobena stvar ni nemogoča. Sprašujte, dan se na voljo ogromno možnosti, tako da vsi imate dobre možnosti. Kako doma pošlihtati? Kako je bilo, ko vas ni bilo doma, so se znajdeli? Pa je, da je bilo boljše, ko me ni bilo. Vse je bilo urejeno, vse je bilo narejeno, noben ni bil lačen, noben ni bil umazan. Stvari se zmeri uredijo tako, kot treba. Tudi za trening, za šport. Za šport vsak človek bi mogel imeti eno uro na razpolago. V 24 urah, če pa nima človek ene ure za šport, pol pa ne vem, če je smisel življenja. Ne samo tek, da tečejo, karkoli, da počnejo, tudi če grejo hodit, ne, pač na začetku, če ne morejo teči, da grejo ven na rekreacijo, ne da doma daljincu roke in kanale predstavljati. Tako da šport, še enkrat šport in potem se vse da, no, vse se da rešiti in urediti. Tako. Jaz pa za doma tako, ne, dve imam 3 leta stare, in včasih v nedelo se vprašam, kako bom vse uredila naslednji tedni in jaz mislim, da vsaka mama tako vse uredi in vse se da, da je treba pelati tja, v varstvo, levo, desno, skočiti na eno šolo, na drugo, urediti maile, telefone, še na kak se stane, tako da se vse se, ne vem, ženske, ne vem, to vse uredimo, tako potem, ko je konc tedna, petek, rečeš, se je ratalo vse, ne, in potem gremo spet naprej na nov teden. Ok, drage dame, spoštovani gospodje, še eno hitro vprašanje, mogoče se je še zdaj kaj porodilo vmes? Takšno vprašanje? Bi še kdo kaj vprašal za konec? Drugač pa bi pa kar Metko prosil, ko imamo še ena darilca, če bomo se zahvalili našim gostjem še, vmeska pa Metka prinaša darila, pa mogoče, ne mogoče, kar temo en aplauz. Hvala. Ja.
Jaz bi se v imenu Ljudske univerze in občine Tržič zahvalila za obema gostjama, da ste si najdle čas. Moja ženska intuicija je vedela, da boste obi prišli, čeprav težko. Nekako tudi smo, se mi zdi, usklajeno prišle, saj v črne barvo, večkan blonde. Iz bela ura. Ja. Res, hvala lepa, hvala za lep večer. Zahvaljujem se tudi vsem vam, ki ste prišli na ta večer. Pridite še kdaj, vprašajte nas, komentirajte, veseli smo, da se odzovete in vama, kot je že Tomaš rekel, ena taka majčkna darilčka, pa pridite še kdaj v Tržič, lepo je pri nas. Lepo je. Hvala. Evo, spoštovana družba, prišli smo do konca, mogoče čist za konec še povabilo, 24. podjetniški zajtrk organiziramo na temo malo bolj poslovno, mislim, orto poslovno temo prenova grafične podobe podjetja, če vas to kaj zanima, 24. in pa 25. maj na dan mladosti, zopet podjetniški večer, ne razkrijemo še gosta, ampak bo noro bo. Tako da na dan mladosti pa zopet na istem mestu, na istem kraju, ali kako že reče novinar, ki ima dolga lase. Torej, pridite aprila, pridite maja še kaj pogledati, vse tole pa je na tržičpodjeten.si, tako da bodi ga dovolj z moje strani, radi in lepo se imejte, lahko noč. Zdaj pa še eno navodilo, hitro se zdaj razgledajte malo okrog, tako da pogledajte in se ujemite z očmi z nekom, ki ga ne poznate. Nekom, ki ga ne poznate, samo tako ga pogledate in videla si tako po kimi, tako da sta par. Ok, mislim ne tako par, pač da sta se. Ste najdel, samo tako pogledate nekoga, ki ga ne, se ne bo neč hudega, veste, neč hudega ne bo. Samo pogledate se z nekom, pa tako da si pokimate, potem pa greste zdaj, ko bom jaz rekel, lahko noč, pa greste do njega, pa samo poveste, kako vam je ime in zakaj ste danes prišli sem. In na ta način boste spoznali enega novega kompanjona, ki ga verjetno tudi posel zanima. Ne? Tako, super, enega novega te spoznali, tako da zdaj pa lahko noč. Don't know how you met me, you don't know why.